A si imel možnost kdaj, da bi trenirali s člani? Ne, mi teh možnosti takrat še nismo imeli, ni bilo takih, ni bilo tega, kakor je danes, no, in mi smo zelo veseli, da lahko se predstavimo malo tem mlajšim fantom, ki prihajajo na tekme, za nas navija, tako da mislim, da je tudi za njih ena lepa izkušnja, tako kot za nas. Kako se vam zdi tale? Zelo, otroci so zelo veseli, vsak se še pa še, da je bilo čim prej tole, ne, so čist nestrpni, ne, tako da je super, super. Super! Mogoče vidite že kakšnega mladega talenta? Domžale so vedno imeli in vedno bodo imeli talente. Tukaj so še najmlajši, ampak že vidimo orise naše prihodnosti. Bolj pomembno kot pa to je, da se danes zabavamo, da se podružimo tiste najstarejše naše generacije, članske ekipe in pa tisti najmlajši. In da najdemo neko skupno identiteto skozi zabavo. Vidite mogoče kakšne talente, mlade, golmanske tle? Ja, v Domžalah so zmer bili že v mlajših kategorijah talenti, tako da tudi tukaj vidimo, da se ne smemo bat za prihodnost domžalskega nogometa, tudi kar se vratarjev tiče. Kako vam je kot očetu gledati vašega sina v dresu nekaj Domžal? Lepo, prijetno, moram reči. Kakšni so pa cilji ali pa želje? Želja. Želje in cilji, da se ukvarja predvsem športom. Zdrav način življenja, šport je ogromno, da če izhajam iz sebe, tako da sem vesel, da se je odločil, da rad trenira in da rad obiskuje nogometne treninge, tako da ne s tem nadaljuje. Ne, super mi je. Aha. Kaj ti pa je super? Da igramo. Poznaš kaj tele člane? Ja. Kaj pa trenerje? Ja. E kdo te pa naštimu, da igraš na gome? Ati. Kdo pa je tvoj ati? Dražan. Je kaj, si kakšen gol dal? Ja, prej le enega tam. Aha, prej le enega tam. Koliko si pa star? 6 let. 6 let. In zakaj si ti začel trenirati nogomet? Ker nisem hotel naš družga, ker pri motorih padaš, pa pri hokeju se tepejo. Aha. Meni je bez okola. Ja, te sem dodal. Ja, jaz sem spomnil. A imamo na kameri? Ni, kamer ne mislim. Dobri. Kaj pa ti je dober? Vse. Vse. Kakšen je pa tale golman? Vš? Dober. Ja, kako če li kar gol spustil? Vem. Ja, pa ni dober. Ja, povej. V resnici povej, kakšen se ti zdi? Na čudvava, ja. Daj malo stricu pomakaj, poglej. Lepo. Ste vi kot igralci, ko ste bili tako le stari, kot tele fantje, imeli kdaj možnost prideti potrenirati s člani? Moram reči, da nismo imeli te možnosti, ampak zraven moram pa tudi reči, da ko sem bil jaz mlajši, sem veliko več igralcev poznal, kot sedanji naši člani poznajo, ampak mislim, da je to odraz časa in vseh drugih stvari, ampak vsekakor je to ena lepa priložnost, da mogoče vidijo, občutijo kakšen del igre z nami in da dobijo veselje za nadaljno treniranje. Kdo je najboljši igralec v Domžalah? Nejc Vidmar. Nejc Kubic. On je golman, kaj pa igralec? Nejc Kubic. Kaj pa ostali? No, kjer je tep? Meni najboljši Vuk. Nik Črnic, meni Nik Črnic. Jaz sem prvi trening člani naredil z svojimi 16 leti, tako da
Sem se počutil zelo, zelo cenjenega in zelo dobrega igralca in počutil sem se vsekakor zelo lepo. Ta prvo je bilo predvideno, da bi imeli večerjo z njimi. Pravzaprav to je druženje, to smo si zaslužili na, ko smo imeli voščilnice, selekcije voščilnice, mislim, da smo zmagali in smo si prislužili večerjo z člani, ampak bolje, da se družimo na igrišču, torej da odigrajo med tekmo med člani in pol po tekmi, da se družimo pod šotorom. Kakšen čaj, malo posadkamo, malo pojemo, kakšno rečemo, pa gremo domov. A je bilo v redu? Ja!